Se naj hvali Tvojo čudovito moč, Gospod, Tvoja modrost je odprla usta nemim in dala zgovornost otrokom. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Milost našega Gospoda Jezusa Kristusa, ljubezen Boga Očeta in občestvo Svetega Duha s vami vsemi. In s svojim duhom. Lepo pozdravljeni, dragi župljane, drage župljanke, na današnji čudoviti dan. Svako res Bogu danes zahvalimo za to prečudovito vreme, da smo lahko bili zunaj, na kakšnem sprehodu, ali smo kaj na vrtu lahko delali, smo se tako malo spočili. Obenem tudi se lahko zahvalimo Gospodu za zdravje, za moč, da lahko delamo, da lahko slavimo Gospoda, da smo lahko tudi sedaj pri sveti maši, pa čeprav preko spleta Gospod tudi tako deluje. Pa mi se pri tej sveti maši spomnili vseh tistih ljudi, ki nam omogočajo, da lahko živimo življenje, od zdravnikov, zdravstvenih delavcev, trgovcev in vseh drugih dejavnosti, ki lahko, da nam omogočijo, da lahko normalno živimo naprej. Najprej na začetku maše pa poglejmo svoje srca in obžalujmo vse tisto, kar smo slabega storili v naših mislih, besedah in dejanju. Vsemogočnemu Bogu in vam, bratje in sestre, priznam, da sem grešil v mislih, besedah in dejanju, mnogo dobrega opustil in slabega storil. Žal mi je, zelo mi je žal, zato prosim sveto devico Marijo, vse angele in svetnike in tudi vas, prosite zame, Boga nebeškega očeta. Usmili se nas vsemogočni Bog, odpusti nam naše grehe in nas privedi v večno življenje. Amen. Gospod, usmili se. Gospod, usmili se. Kristus, usmili se. Kristus, usmili se. Gospod, usmili se. Gospod, usmili se. Slava Bogu na višavah in na zemlji mir ljudem, ki so blage volje. Hvalimo te, slavimo te, molimo te, poveličujemo te. Zahvaljujemo se ti zaradi tvoje slave. Gospod, Bog, nebeški kralj, Bog Oče vsemogočni, Gospod, edinorojeni Sin, Jezus Kristus, Gospod Bog, jagnje Božje, Sin Očeto, Ti odjemlješ grehe sveta, usmili se nas. Ti odjemlješ grehe sveta, sprejmi našo prošnjo. Ti sediš na desnici Očetovi, usmili se nas. Zakaj edino Ti si sveti, edino Ti Gospod, edino Ti najvišji, Jezus Kristus, Svetim Duhom, slavi Boga Očeta. Amen. Molimo, vsemogočni Bog, velikonočne skrivnosti si obnovil zavezo z nami. Pomagaj nam, da bomo skrivnost odrešenja, ki jo obhajamo, tudi izpričali z vsem svojim življenjem. Po našem Gospodu Jezusu Kristusu, Tvojem Sinu, ki s teboj v občestvu Svetega Duha živi in kraljuje vekomaj. Amen. Berilo iz apostolskih del. Tiste dni sta Peter in Janez govorila ljudstvo, potem, ko je bil hromi bolnik ozdravljen. Pristopili so k njima duhovniki, poveljnik tempeljske straže in saduceji, nevoljni, ker sta učila ljudstvo, in oznanjala v Jezusa stajenje od mrtvih. Prijeli so ju in jo vrgli v ječo do drugega dne, ker je bil že večer. Veliko tisti, ki so slišali govor, pa je vero sprejelo in število mož je naraslo na približno 5000. Drugi dan so se zbrali v Jeruzalemu njih poglavarji, starešine in pismuki, veliki duhovniki Ana, dali Kajfa, Janez in Aleksander. In vsi, kolikor jih je bilo iz roda velikih duhovnikov. Postavili so jo v sredo in spraševali, s kakšno močjo ali v čigavi imeno sta to storila. Tedaj jim je Peter, poln svetega duha, govoril poglavarji ljudstva in starešine.
Če naj jo zaradi dobrote do bolnega človeka danes zaslišujete, s čim je bil ta ozdravljen, bodi znano vsem vam in vsem izraelskemu ljudstvu, da v imenu Jezusa Kristusa Nazarečana, ki ste ga vi križali, ki ga je pa Bog obudil od mrtvih, po njem stojita pred vami zdrav. On je kamen, ki ste ga vi zidarji zavrgli, ki pa je postal vogelni kamen. V nikomer drugem ni zveličanja, ker nobeno drugo ime pod nebom ni dano ljudem, da bi se mi mogli v njem zveličati. Božja beseda. Bogu hvala. Kamen, ki so ga zidarji zavrgli, je postal vogelni kamen. Kamen, ki so ga zidarji zavrgli, je postal vogelni kamen. Zahvaljujte se Gospodu, ker je dober, ker vekomaj traja njegova dobrota. Reci Izraelova hiša, vekomaj traja njegova dobrota. Kamen, ki so ga zidarji zavrgli, je postal vogelni kamen. Kamen, ki so ga zidarji zavrgli, je postal vogelni kamen. To je dan, ki ga je naredil Gospod, radujmo in veselimo se ga. Kamen, ki so ga zidarji zavrgli, je postal vogelni kamen. O Gospod, daj rešitev, o Gospod, daj srečo. Blagoslovljen, ki prihaja v imenu Gospodovem, blagoslavljamo vas iz hiše Gospodove. Bog je Gospod, on nas razsvetljuje. Kamen, ki so ga zidarji zavrgli, je postal vogelni kamen. Aleluja, to je dan, ki ga je naredil Gospod, radujmo in veselimo se ga. Aleluja. Gospod z vami. In s svojim duhom. Iz svetega evangelija po Janezu. Slava tebi, Gospod. Tisti čas se je Jezus spet prikazal učencem ob Tiberijskem morju. Prikazal se je pa tako. Bilo so skupaj Simon Peter in Tomaš, ki se imenuje Dvojček. In Natanael iz Kane Galilejske in Zebedejeva sinova in dva druga izmed njegovih učencev. Simon Peter jim reče, ribe grem lovit. Rečejo mu, gremo še mi s teboj. Šli so torej in stopili v čoln, ali tisto noč niso nič ujeli. Ko se že zdanilo, je stal Jezus na bregu, učenci pa niso vedeli, da je Jezus. Jezus jim je rekel, otročiči, ali imate kaj prigrizniti? Odgovorili so mu ne. On jim je rekel, vrzite mrežo na desno stran čolna in boste našli. Vrgli so torej in že je niso mogli izleči zaradi obilice rib. On je učenec, ki ga je Jezus ljubil, je torej rekel Petru, Gospod je. Ko je tedaj Simon Peter slišal, da je Gospod, si je opasal haljo. Bil je namreč slekel in se je vrgel v morje. Drugi učenci so pa vlekli mrežo z ribami in pripluli s čolnom, niso bili namreč daleč od zemlje, ampak le kakih 200 komolcev. Ko stopijo na suho, zagledal žerjavico pripravljeno in ribo na njej in kruh. Jezus jim reče, prinesite rib, ki ste jih zdaj ujeli. Simon Peter je stopil in na suho potegnil mrežo, polno velikih rib. Bilo jih je 153. In čeprav jih je bilo toliko, se mreža ni strgala. Jezus jim veli, pridite jest. In obeden izmed učencev si ga ni upal vprašati, kdo si, kajti vedeli so, da je Gospod. Jezus torej gre in zame kruh, ter jim ga da, prav tako tudi ribo. To je bilo že v tretje, da se Jezus prikazal učencem, odkar je vstal od mrtvih. Kristusov evangelij. Hvala tebi, Kristus. Nekaj besed iz današnjih evangelskega besedila. Slišali smo čudovito zgodbo. Smo že v 21. poglavju Janezevega evangelija. Lahko bi celo rekli, da v 20. poglavju bi se evangelij lahko končal. Sta bila že opisana dva Jezusova vstajenja. Ampak kot en dodatek tole zraven, ampak bi se lahko rečemo, da tudi ni dodatek. Na začetku vidimo Petra in ostale šest Jezusovih učencev. Tomaža, potem Natanael, dva Zebedejeva sinova in dva druga izmed njegovih učencev, katerih ne poznamo tukaj imen. Lahko si predstavljamo, da so verjetno bili žalostni, verjetno je bil večer. Peter izjavi, da bo šel ribe lovit. Nikomor nič ni rekel, naj gredo z njima, ampak je pač rekel, da on gre sam. In ostali mu rečejo, da bodo šli z njim.
Vse vrednosti so skušali pozabiti na to vse, kar se je zgodilo, da bi se z delom malo zamotili in so res šli proti večeru na Galilejsko jezero, kjer so šli loviti ribe. Videli so vso noč tam. Veliko niso govorili verjetno ali pa tudi. Pogovarjali so se verjetno kot dva učenca v Emaus, kaj se vse zgodilo, njihove težke stvari, ki jih nosijo v svojih srcih. In na koncu zjutraj, ko vzhaja sonce, so bili brez učinka, niso čisto nič ujeli, niti ene same ribe. In ko se bližajo obrežju Galilejskega jezera, učenci vidijo enega človeka na obrežju in ga ne spoznajo, da je Jezus. In Jezus jim reče, ali ste kaj ujeli? Peter jim ostali reče, da niso nič ujeli. In Jezus jim reče, naj vržejo mrežo na desno stran čolna in bodo tam našli. In mreža se hitro napolnila, tako da je niso mogli več izvleči. In to je bilo dovolj veliko znamenje za učenca, ki ga Jezus ljubil. In kaj je izjavil? Zelo lepo besedo je rekel, Gospod je. Tisti učenec je Jezusa spoznal v vsakdanjem življenju. Peter še ga ni takoj, takoj zatem se Peter tudi vrže v vodo. Ampak najprej ga je spoznal ta učenec. Tudi mi, naše življenje Gospoda, lahko srečamo ne samo v cerkvi, sedaj ni toliko možnosti, da bi šli k maši, smo lahko preko spletov, ampak ga srečamo v naših vsakdanjih življenjih. Nepričakovano Gospod prihaja. In lahko vidimo veliko veselja v teh besedah, Gospod je. Učenci so morali biti zelo ganjeni, še pred kratkim je Jezus bil umorjen, sedaj pa ga vidijo pred sabo in je moral dati veliko življenja. Peter od vsega veselja skoči v jezero in plava do Jezusa. Lahko si predstavljamo, je podobno kot dvema zaljubljencema, ki bi vse storila drug za drugega, ker ni nobene ovire. Tudi, če nekdo dela cel dan, bo imel še vedno veliko željo, tudi če bo naredil ne vem koliko kilometrov do svojega dekleta ali pa dekle do fanta, kajti kdo je zaljubljen, mu nič ni. Če ni težko, vse bi naredil za ljubljenega, tako kot Peter tukaj, da tudi voda ni ovira in gre do Jezusa. Ko potegnejo mrežo, ko brežijo, je polno rib, ampak to niti ni toliko pomembno. Bolj pomembno je, da Jezus z njimi navzoč. In kaj stori Gospod? Gospod jih povabi in jim da za jesti, tako kot tudi nam daje življenje. Tudi sedaj v teh trenutkih, nam daje življenje preko drugih, naših najbližjih, da imamo več časa, da smo lahko drug s drugim, ki ga prej ni bilo toliko, te vrednote sedaj prihajajo naprej. In Bog nas preko drugega ljubi v naših bližnjih. Lahko je tudi v tem lepem vremenu, ki smo ga imeli danes. Zato prosimo Gospoda, da bi bili pozorni na trenutke, ko je Gospod navzoč, saj on pravi, gledajte, jaz sem z vami vse dni do konca sveta, vsakem trenutku, pa da bi se zavedali te njegove prisotnosti, ki nam edina daje veliko življenja. Amen. Bratje in sestre, ves teden, velikonočne osmine se zbiramo k praznovanju skrivnosti Jezusovega vstajenja. Naj posluša tudi danes naše prošnje, ki skupaj z darovi kruha in vina polagamo na oltar. Oživi nas svojim duhom. Oživi nas svojim duhom. Za vse državne voditelje, da bi v Kristusu ne gledali nasprotnika, temveč odrešenika. Oživi nas svojim duhom. Za edinost med kristjani, da bi nas Kristusovo stajenje združilo, kakor je združilo apostole in učence. Oživi nas svojim duhom. Za vse nas, da bi ne prezrli in ne zamudili nobenega Božjega navdiha. Oživi nas svojim duhom. Za vse tiste, ki so že umrli, a so se v življenju srečevali s Kristusom, poplačaj jih z večno srečo. Oživi nas svojim duhom. Mnogi sodobniki so Kristusa zavrgli, ti pa si ga postavijo za vogelni kamen. Naj ga postavimo na pravo mesto v našem življenju, saj trdno verujemo, da je res stav, ter s teboj živi in kraljuje vekomaj. Amen.
Hvalim Bog, Gospod vesolja, po Tvoji dobroti smo prejeli ta kruh. Tebi ga prinašamo, sad zemlje in dela človeških rok, naj nam postane kruh življenja. Bogu čast in hvala, veko maj. Hvalim Bog, Gospod vesolja, po Tvoji dobroti smo prejeli to vino. Tebi ga prinašamo, sad zemlje in dela človeških rok, naj nam postane duhovna pijača. Bogu čast in hvala, veko maj. Molite, brati in sestre, da Bog se mogočni oče spremi mojo in vašo daritev. Naj spreme, Gospod, daritev iz Tvojih rok, v hvalo in čast svojemu imenu, v blago tudi nam in vsej svoji sveti cerkvi. Dobri Bog, dopolni v nas milost velikonočne skrivnosti. Svojo ljubezni očisti našo ljubezen, da bomo posod iskali le Tebe po Kristusu našem Gospodu. Amen. Gospod z vami. In s tvojim duhom. Kviško srca. Imamo jih pri Gospodu. Zahvalimo se Gospodu našemu Bogu. Spodobi se in pravično je. Res se spodobi in je pravično, primerno in zveličavno, da tebe, Gospod, vedno slavimo. Slovesnije pa te hvalimo to noč, ko je bilo darovano naše velikonočno jagnje Kristus. On je pravo jagnje, ki je odzelo grehe sveta. Svojo smrtjo je uničil našo smrt in nam svojim stajenjem obnovil življenje. Zato se velikonočnem veselju raduje ves svet, da tudi angeli v nebesih nenehno prepevajo hvalne za tvoje slave in mi z njimi kličemo. Svet, svet, svet si ti, Gospod, Bog vsega stvarstva, polna so nebesa in zemlja tvoje slave, hozana na višavah, blagoslovljen, ki prihaja v imenu Gospodove, hozana na višavah. Resnično si svet, Gospod naš Bog, vir vse svetosti. Zato te zbrani na predavn tednu, ko je Kristus stal od mrtvih, prosimo, posveti po svojem duhu te darove, da nam postanejo telo in kri našega Gospoda Jezusa Kristusa. Ko je šel prostovoljno utrpljenje, je vzel kruh, se zahvalil, ga razlomil, dal svojim učencem in rekel, zemite in jejte od tega vsi, to je moje telo, ki se daje za vas. Prav tako je po večeri vzel kelih, se spet zahvalil, ga dal svojim učencem in rekel, vzemite in pijte iz njega vsi, to je kelih moje krvi, nove in večne zaveze, ki se za vas in za vse preliva v odpuščanje grehov, to delajte v moj spomin. Skrivnost vere. Tvojo smrt poznanimo, Gospod, in tvojo stajenje slavimo, dokler ne prideš v slavi. Sveti Oče, spominjamo se Kristusove smrti in vstajenja, darujemo ti kruh življenja in keli zveličanja. Zahvaljujemo se ti, da smemo biti tu pred teboj in ti služiti. Ponižno prosimo, naj nas Sveti Duh po prejemu Kristusovega telesa in njegove krvi združi, da bomo vsi eno. Spomni se, Gospod, svoje cerkve razširjene po vsem svetu, spopolnil ljubezni skupaj z našim papežem Frančiškom, našim škofom Stanislavom in vsemi, ki služijo oltarju. Spomni se tudi naših bratov in sester, ki so zaspali v upanju na vstajenje, in vseh ljudi, ki so umrli tvoji milosti in jim daj, da bodo gledali tvoje obličje. Prosimo te, usmili se nas vseh, da bomo v večnem življenju skupaj z Božjo materjo Devico Marijo, z njenim možem, svetim Jožefom, zaposteli in vsemi svetimi, ki so živeli tvoji ljubezni in te bom hvalili in slavili po tvojem sinu, Jezusu Kristusu. Po Kristusu, s Kristusom in Kristusu, tebi vsemogočnemu Bogu očetov v občestvu svetega duha, vsa čast in slava na vse veke vekov. Amen. Naš odrešnik nam naroča in Božji nauk nas uči, da smemo takole moliti. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji.
Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne upeli nas kušnjavo, temveč reši nas hudega. Reši nas vsega hudega, vsemogočni Oče, podari nam mir v naših dneh, usmiljeno pomagaj, da se bomo varovali greha in bomo varni pred vsakim nemirom, ko polni blaženega upanja pričakujemo prihod našega odrešenika Jezusa Kristusa. Tvoje kraljestvo, tvoja je oblast in slava vekomaj. Gospod Jezus Kristus, na dan vstajenja si svoje učence pozdravil, mir vam bodi. Ne glede na naše grehe, ampak na vero svoje cerkve, utrdi v miro in jo vodi k popolni edinosti, da se izpolni tvoja volja, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Amen. Gospodov mir naj bo vedno z vami. In s tvojim duhom. Dragi Bože, ki odjemlješ grehe sveta, usmili se nas. Dragi Bože, ki odjemlješ grehe sveta, usmili se nas. Jagnje Božje, ki odjemlješ grehe sveta, podari nam mir. Glejte, to je jagnje Božje, ki odjemlje grehe sveta. Gospod, nisem vreden, da prideš k meni, ampak reci le besedo in ozdravljena bo moja duša. Kdor uživa ta kruh, bo živo vekomaj. Vas povabim k prejemu duhovnega upajila, se malo umirimo. In prosimo Gospoda, naj stopi v naše srce, da bi mogli začutiti njegovo prisotnost v naših življenjih. Jezus je rekel svojim učencem, pridite in jejte, in vzel je kruh ter jim ga dal. Aleluja. Še zmolimo molitev za zdravje v času epidemije, Oče usmiljenja in tolažbe. Tvoj Sin Jezus Kristus nam je s križem pokazal vrednost trpljenja. Pomagaj našim bratom in sestram, ki že nosijo križ bolezni posledic novega virusa in so preizkušani. Nakloni jim, da se jim bo zdravje izboljšalo, njihovim svojcem pa poguma in zaupanja. Vsem zdravstvenim delavcem nakloni moči in zdravja, da bodo vztrajali v ljubezni do bolnikov. Raziskovalcem pa, da bodo čim prej odkrili uspešno zdravilo. Nam in vsemu svetu daj svoj blagoslov, da bomo rešeni bolezni in se ti bomo mogli s tvojo cerkvijo zahvaljevati. Sveta Marija, pomočnica kristijanov, prosi za nas. Sveti Rok, zavetnik zoper kužne bolezni, prosi za nas. Si Božji svetniki in svetnice, prosite za nas. Molimo, nebeški Oče, tvoj Sin nas je odrešil svojim trpljenjem. Prosimo vedno in povsod nas varuj, da se bomo veselili vstajenja Kristusa, ki s teboj živi in kraljuje vekomaj. Amen. Želim vam še naprej lep večer, pa veliko bližine svojih bližnjih, pa še najbolj pa Božje bližine.
Gospod z vami. In s svojim duhom. Blagoslovi vas vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Pojdimo v miru. Bogu hvala.